pač prenašate ta potovanja oziroma vsaki teden selitve, vso opremo, pakiranje? Ja, mislim, da smo kar zelo dobro že navajeno na, na to pakiranje, pa potovanje iz enega konca na drug konc, tako da že praktično lahko bi že v miži avto napakirali z vso robo, točno vemo, kako moramo zložiti cel avto, kam kaj gre. Potem pa, ne vem, takole, tele sobe so, sigurno je domača posla najboljša. Tudi tam najbolj spim, da rač pa, ne vem, se je treba navaditi, ene posle so bolj trde, druge bolj mehke, včasih lahko spiš na kauču, včasih na, v normalni posli, tako da se je treba na to privaditi, pa, ne vem, probati čim bolj se spočiti. Kako pa je to spanje v avto? V bistvu dejansko lahko spanec ali je dejansko, ne vem, muka samo to, da se zbudiš potem še bolj zaspanje? Je včasih je muka, no, recimo zbudi se, da imaš zelo trde noge, rit te začne boleti, hrbet te začne boleti in ko stopaš ven, da paruje na par korakov, si kar zelo bolj tak čuden, no, tako da je prav fajn, recimo tudi, ko se ustavimo, da naredimo kakšne poskoke, da malo polaufamo tamo kako po parkirišu. Tako da ja, da rač pa, ne vem, probamo čim bolj udobno se namestiti. Kakšne blazine sabo nosimo, si podložimo glavo z bundam, tako da ja, tako malo improviziramo. V bistvu, kako so v poprečju hoteli, so dobri, slabi, mislim, je kakva vzporednica z njimi ali pač vsaki hotel nekaj svoje? Ja, lahko tako dobimo, da je vsa, da vsakmu hotelu, mislim, da je vsak hotel čist drugačen. Lahko spimo v hotelu s 5 zvezdicami, lahko s 3, lahko pa samo v enemu takmu penzionu. Drugače je predpisan prek ofise, da moramo biti, oziroma da cena, da tudi če si recimo v hotelu s 5 zvezdicami, da je cena na enega približno 100 frankov. Drugač pa, ne vem, jaz vam najraj, da je hotel, ne vem, tam nek, s 3 zvezdicami čist dovolj, toliko, da ima poslo, da imamo hrano, pa na en kakšen fitness, to je super, zdaj, če pa že kaj preveč, mislim, če ima pa že kaj več, je pa to zame že višek, no, recimo v Sant Moricu smo bili v hotelu s 5 zvezdicami, so imeli prav dress code za večerjo, tako da, ne, to je že prav preveč. No. Sej se napravimo lepo, ampak takrat je bilo res treba se, nisi mogel prideti v kavojkah pa v enemu lepemu poloverju, ampak si mogel najeti nekakšno lepo majčko še na srečo. Pač punce so, nosimo s sabo kakšne take stvari tudi, no, tako da nismo imeli ravno velikih težav, ampak ne, najbolj se počutimo, da smo v enemu hotelu, ki je zelo sproščeno, da bolj v tistem domačem vzdušju. Hrana v hotelih je prilagojena, posebej za slučarke pač dobite to, kar dobijo ostali gosti? Odvisno. Včasih so bari postavljeni, oziroma da ti hodiš v te obhode, si sam naložiš na krožnik, kar želiš. Drugač pa večinoma probamo dobiti tako hrano, da je primerna za športnika, recimo za kosilo, kakšne špagete, različne druge vrste makarona, recimo lazanje, za večerjo pa en dober steak, najbolj zaleženo, pa kakšen riz zraven, ne kakšen ocvrt krompir. No, na zadnje se spomnim recimo v Sant Moricu, ko smo hoteli bil tako na hribčku in preden smo mi sploh lahko prišli do hotela, smo mogli ketnik iti kupiti, ker je bilo zelo leden in nismo sploh z našim avtom mogli gor prideti. To je bilo prvo. Pa smo do gor prišli, nas je od zuni čakal vratar. Naše borše zgledajo zelo dost normalne, ampak so pa zelo težke in to ljudje ne vejo, no, dokler ne, je ne odzignejo. In jo je hotel, on normalno iz avta dvigant pa položiti na tist voziček, pa sem mu jaz najprej rekla, da je borša zelo težka, da naj bo pazljiv. Tako da on jo je parel in koliko kar jo iz avtomobila ven po vleku mu je padla na tla, zato je bila toliko težka, tako da sem mu pa jaz mogla pomagati jo naložiti na voziček. Tako da pol ostale stvari sem rekla, sama nesla ruzak tudi, ki je zelo težek pa zelo velik. Potem smo bili pa nameščeni v sobi in smo kar nekaj časa čakali, preden smo sploh prtljago dobili, tako da smo šli, mislim, da z vanjo, smo šli same dol pogledati, ki imamo zdaj prtljago, ki smo rabile, ki smo hotli se
malo razgibati, obleči v športno opremo. Tako da so prišle dol do recepcije, so bile boljše še zmeri tam, tako da so jih pa kraj same gor odnesle. Se je po en naslednji šok je bil pa, ko smo prišle na večerjo, ko so bili v hotelu bolj starejši ljudje in so bili zelo lepo urejeni gospodje v oblekah, v kravatah, v metuljčkih, gospe s takimi lepimi ogrlcami, z nakitem, no, v glavnem v salonarjih. Ampak nasrečo, no, imamo mi kar vemo, no, da moramo nositi kakšne take lepe obleke sabo, tako da smo bile dosti primerno oblečene, no, ampak ja, to tako je, recimo, če priješ kakšen tak monden kraj, te takole presenetijo, če te dajo tak hotel, no. Zdaj imamo pa, ne vem, še en drug ekstrem, recimo lansko leto, prav tako v Santo Moricu so nas pa dali v hotel, v bistvu to sploh ni bil hotel, ampak sicer bilo tri zvezdice, ampak bolj tak dom, recimo tudi za te delavce, ki delajo v Santo Moricu, in smo skupaj tam bili, večera je pa zgledala tako, da si vzel pladen, si tam vzel en krožnik, ki si se naložil, ne vem, čist mejhen neki, da si lahko pojedel. Mize so bile pa take, kot v osnovni šoli, no, ki so, tako da je bilo čist drugi ekstrem, no. Zanimivo.